Drage gledalke, cenjeni gledalci, nek stari rek pravi, če hočeš biti zmagovalec, se moraš družiti z zmagovalci. In današnja zgodba v klepetalnici je ravno na to temo. Družili se bomo s Timotejem Šošom, zmagovalcem, kakšnim, vam povem nekoliko kasneje. To je zgodba današnje klepetalnice, zgodba o uspehu, ki je sad upornosti in pa trdne volje ter vztrajnosti. Timotej, dobrodošel v našem studiu. Hvala za povabilo. Prehajaš iz Mlajtencev in nedavno tega si dobil tudi priznanje župana občine Moravske Toplice, kamor sodijo Mlajtenci, za posebne športne dosežke. Postal si evropski prvak v mladinski kategoriji invalidnih oseb v Brnu, o tem bova govorila nekaj kasneje. Od mladosti seveda imaš težave, ampak ne glede na to, si končal osnovno šolo. Sedaj obiskuje srednjo šolo, ki je? Ja, v Kamniku. Ta šola se pač imenuje Cirius Kamnik. Je pa namenjena za izobraževanje invalidnih oseb, pa je pač za te invalidne osebe je poskrbljeno pač od fizioterapije do vse. Družite se tam mladi, sebi enaki, verjetno je prav tako lepo kot v vseh srednjih šolah, to so seveda srednješolska so leta, so ena najlepših let, ne, Timotej. Si pa zaradi tega nekoliko manj doma, ne, v petek prideš popoldne, ko se konča pouk, te pripeljajo in v nedeljo se vračaš, ne. Tako izgleda seveda večinoma šolsko leto. V prazniki si doma, v počitnicah si doma, v Mlajtencih, v krogu domačih, imaš še sestro. Drugače pa je verjetno življenje v nekem krogu toku nespremenjeno. Timotej, šel si v šport. Mama, kolikor vem, te je malce odmaknila od česa. Ja, pač kot vsakega mladega, ne, sem večinoma časa preživel pred računalnikom in za telefonom. Pa je mama pač pravila, ko, ne, da ne bom skozi zraven računalnika, pridi pa ti pokažem en šport. Ta šport je balinanje, ne, vi tudi rečete bočanje, kakorkoli že. To se pravi balinanje. Kam te odpeljala, kje imate, kakšno igrišče za balinanje? Za balinanje pa imamo igrišče v Beltincih, ena telovadnica, ki je pač nam dal ta župan Beltincev, nam je dal to telovadnico, kjer mi pač lahko treniramo. Gre za to, da tudi lahko po zimi potem trenirate? Ni to šport, ki je odvisen od vremena? Ne, ni odvisen od vremena, vse je pač v telovadnici, a ne, znotraj, tako da ja. In kdaj si ti spoznal, da bi ti lahko v balinanju dosegel dobre uspehe, pa jeste zelo dobri v tem športu? Ja, pač jaz sem spoznal takrat, kadar sem šel na prvo ligaško tekmo, a ne, sem pač dve igri zmagal, ne. Že prvič? Ja, dve igri, ne. Eno sem pač nažalost zgubil, ker moče nasprotnika, ne. Pa pol sem, pa potem sem videl tisto, da lahko tle tekmujem, a ne. Pa sem pravil mami, gremo do konca. Naprej, ja. Gremo do konca. Prav je tako, Timotej. Reči mi, to tekmujete, koliko sem razumel, drug proti drugemu, ne, nasprotniku, tako kot verjetno v namiznem tenisu ali kje. Ja. Treniramo drug proti drugemu, to je pač v dvojicah. Tako tekmovanje se imenuje pač posamično tekmovanje. Oba nasprotnika imata 12 plus ena žog. Ena od tih je bela. Še pol se pa tekmuje v skupini. V skupini. Ja. Malo prej si, Timotej, povedal, da si že takoj na začetku začel tekmovati v ligi. Imate ligo, imate tekmovanje, kjer se merite med sabo? Ja. Imamo posamično in skupinsko. Posamično je tekmovanje pač dveh, pač da greš proti nasprotniku, ja. Pa v skupini, kjer je pa pač štirje igralci so v eni skupini. V eni skupini in igrate ekipi.
praviš leto dni, tudi da si pred leto dni praktično začel, ampak moraš biti talent, hitro si prišel do reprezentance. V reprezentanci si? Slovenski? Ne? Slovenski reprezentanci. Ampak koliko vas je v reprezentanci? Polno, ampak ni še v ta, nisem še v ta glavni, reprezentanci, ki je pač moja. Si pa šel na tekmovanje kot reprezentant Slovenije v Brno na Češkem in osvojil zlato medaljo, tukaj jo imamo, v sabo si jo prinesel, jaz bom jo seveda tudi pokazal kasneje. Je bil to srečen dan, si imel kaj sreče na tekmovanju ali pa si bil od vsega začetka pripričan, premagal bom se nasprotnike? Na začetku tekmovanja je bilo pač tako tisto, imel sem... Malo treme, verjetno tudi ne. Ne, ziher. Bil sem pa tisto prepričan, ne, že sem pač ne, drugo leto, ampak mi more to iti. Bo šlo. Ja. Si dobil zlato medaljo v ekipni tekmi ali si dobil posamično? To je pa bilo ekipna tekma. Smo pa imeli tako, da sta v ekipi bila samo dva. Samo dva? Ja. Ne več, ne mogoče štiri ali pa več, kot je to. Ker to smo pa tekmovali pač bočo na travi. Reče se evropsko, mladinsko prvenstvo za invalidne, za invalidne osebe. Imate tudi svetovno prvenstvo, samo da vprašam? Imamo... Ali olimpijado morda, kaj podobnega? Ja, pač imamo, a ne, to so pa paraolimpijske igre. Igre. Tam se pa pač tekmuje, boča, pa tudi drugi različni športi, ki so namenjeni za invalide. Ja, in je to pač to, to je največji vrhunc. Tako. Si tudi član društva Sonček, tudi v Murski Soboti, kaj ne? Ja. Tudi tam se udeležujete športnih tekmovanj, morda kakšna specialna olimpijada Slovenije, kjer so primerne za otroke in odrasle te igre? Ja, majhno pač olimpijado smo imeli v Soči, ampak zaradi oddaljenosti pač od Soče nismo se udeležili. Niste prišli tja na to tekmovanje. Seveda je to del tvojega vsakdana. Kako je v Kamniku? Imaš možnost trenirati tam kaj? Ja, imamo možnost skoraj vsak dan. Samo moramo iti do trenerja in vprašati, če si lahko izposodimo balince. Pa trener pol reče, da lahko in pol lahko treniramo vsak dan. Notri tudi verjetno v zaprtem prostoru, ja, tudi v zaprtem prostoru. Zunaj mi je to balinanje znano, ne? Tista steza peščena, pa krogle, ki se morajo približati balinčku. Rečete balinček tisti mali? Ja, cilj, balinček. Ne? Notri v telovadnici pa so to verjetno bolj gre na kotaljenje, ne, kot ne? Ja, to so pa pač posebne te boče, ki so pač narejene iz ledra pač, ali pa kake umetne mase, pa so polnjeni z različnimi temi stvarmi od peska do umetnih snovi. Pač. Da dobi tisto svojo težo. Težo. Koliko ima približno teža tale krogla? To pa... 4 kilograma, verjetno, mogoče malo več, ne? Ja. So tudi barvaste? Ja, imaš dve barvi, rdeča in modra. Pač en komplet, v enem kompletu jih je 12 balinco plus ena. Ta ena je pa bela, ki je pa ta, pač glavna tarča tega tekmovanja. Čim več imaš okolih teh bele, čim več zmagaš. Pač. Ta večji je rezultat. Velik uspeh, postati evropski prvak, ne, Timotej. Verjetno so tudi starši, mama in ata, ponosni sestra. Pa mi povej, zaradi tega izrednega uspeha, prihajaš z majhne vasi Mlajtinci, lepa vas, te tudi župan občine Moravske Toplice, Alojz Glavač, nagradil z seveda priznanjem, posebnim priznanjem župana. Prireditev je bila sedaj v praznovanju, si bil med tistimi izbranci. Lepo je bilo, kaj ne? Ja, tudi mi je malo pač, sem se začel jokati, ne? Aha. Ker emocije, ne? Ja, sej, pridejo v tem.
vsekakor. Ampak priznanje seveda tudi domačega kraja, domačega okolja za uspeh niso pozabili, da dosegaš uspehe. Povej mi, kako tebi v Kamniku mineva vsak dan? Kako imate neki urnik, kdaj vstajate, pouk, kaj počnete popoldne, morda o tem nekaj? Odvisno je zdaj, kako imam pouk. Naprimer, jaz vsak dan v Kamniku vstajam o 6. uri. Takrat grem, pač se oblečem in to, grem na zajtrk. In zdaj pa, naprimer, če imam ob 8. Pouk, grem direktno ob 8. na pouk. In pol do, naprimer, do 12. imam pouk in iz pouka grem takoj na kosilo, upravim kosilo, ob 3. pa imamo pač učne ure, kjer naredimo vse, kaj je potrebno za šolo, od domačih nalog in podobno. Pol pa smo po učnih urih pa smo pač prosti, lahko delamo kaj hočemo, lahko gremo ven, se družimo drug z drugim ali pa pač treniramo bočo. Rekel si, je dovolj časa potem še tudi za kakšno tablico, telefon, računalnik. Ne? Povezava z domom, absolutno se verjetno slišite z domačimi, kaj je novega, kakše spremembe so. Pod planinami, ne, v Kamniku in seveda z vrstniki, verjetno se tudi razpletajo kakšne zgodbe, takšne in drugačne, kot v srednji šoli. Uštimate kaj, kakšno potegavščino? Pač... Nekaj smo tisto naredili, ampak ni bila spet tako huda, da bi se zdaj mogli tam razburjeti. Tako, bolj za veselje kot za vse drugo. Doma, ko priješ doma, se družiš z domačimi, imaš še kakšni drugi hobi, morda rad bereš, imaš morda kakšega kuška doma ali kaj podobno? Ja, pač imam doma kuška, ne, pa vsi skrbimo za njega, imam še pa tudi različne hobije, kot so naprimer fitness. Da hodim pač, da krpiš mišice? Ja, pa vzdržujem to stanje, kak imam. Pa kolesarjenje. A tudi na kolo greš? Ja. Imaš posebno prirejeno kolo? Posebno kolo, tricikl, pa se pol vozi. Sede verjetno, ja, ne? To sede. Poganjaš z rokami? Kolo? Ne, z nogami. Z nogami. Ja. To se pravi funkcijo celega telesa. Ne? Tudi tu, na tekmovanju, da se vrnemo obrno, ste razdeljeni po kategorijah. Ti si tekmoval v kategorijah zdravi od pasu na vzgori in hendikepirani spodaj, ne? Ja. Da se to nekako ne križa, isto kot tudi paraolimpijske igre, kjer so razvrščeni v kategorijah. So pa tudi drugi, ki verjetno so zgore manj gibalno sposobni, pa tudi tekmujejo. Ja. Za te, ki so pa pač so hendikepirani zgoraj, pa imajo take izdelane posebne rampe. Zdaj ima asistenta, to je obvezno, da mu pobira in daje žogice na rampo, ampak asistent je pa vedno obrnjen proti, pač ne sme biti obrnjen proti igrišču. Aha. To je največja napaka. S hrbtom mora biti. Ja, obrnjen mora biti proti igrišču s hrbtom. Pa mu pol samo mu daje žogice, ta, ki ima pa rampo, pa sam reče, da mu dvigne rampo za toliko in toliko. Hmm. Zanimivo. Da še se ostanemo pri tem balinanju. Kako dolgo je igrišče? Na koliko metrov se to meče? Zdaj, pač, odvisno je tudi od samega igrišča, kako je narejeno. Lahko je pač kratko. Ali pa dolg. Malo daljše? Ja. Je omejeno levo in desno? Ja, je omejeno z... Mi imamo v ligaških pač bela črta, debela črta bela, ki omejuje avt. Aha, potem, če izven tega gre, potem avt oziroma izven pol lišča. Sotnik vzame žogico in pač ta žogica ne velja, ne velja več. Koliko žogic šteje za točkovanje? Tudi le lahko ena, lahko sta dve, ali pa tudi lahko vseh šest. Vseh šest. Kako se to točkuje? Za najbližje, koliko točk? To se točkuje po eno. Po eno? Po eno se točkuje, zdaj pa naprimer, če imaš tri najbližje belu, potem vse te tri točke se šteje. Se šteje. In kdaj se konča, po kolikih metih, imate mete omejene ali ko prideš do neke točke, do števila točke? Imamo sete, tako kot pri tenisu, pa v dveh setih imamo,
pa kdo ima največ, takrat največji rezultat v teh dveh setih, takrat zmaga. In v vsakem setu kolikokrat imaš možnost metati tistih? Koliko serij je? Serij pa je, mislim, da pet ali štiri. Ali štiri ali pa ja. Pet. No, tako. Tako da se lahko to tudi v zadnji seriji spremeni še rezultat, precej izenačeno, verjetno. Ne? Zelo. In potem v reprezentanci, kot si dejal, za ekipno igralca se šteje ta verjetno izkupiček ne? In potem to prenaša. Kdo je bil drugi v Brnu za Slovenijo? Drugi pa nažalost ni noben bil, smo imeli tudi druga skupina, ne? B skupina je imela, pač je bila zelo dobra, ampak je za las samo za eno točko nažalost izgubila za drugo mesto in smo bili prvi in tretji. Prvi in tretji, tako dobri ste. Veliko vas je igralcev, ki ste v tem tekmovanju med invalidi v balinanju? Ja, mislim, zelo dosti. Še je bilo več različnih držav je bilo tako kot lani. Uh-huh. Reči mi, Timotej, za katero ekipo pa tu v Sloveniji tekmuješ? Imate svojo ekipo tukaj v Prekmurju? Ja, imamo ekipo, tako kot prej, Pomursko društvo Sonček. Uh-huh. Tako da, ja, to je ekipa, ki so nje pač zapustil zaradi šolanja. Ne. Tekmuješ pa v ligi za njo? Ali ne, tekmuješ za Kamnik? Za Kamnik, Kamnik. Tekmujem, ja. Reči še mi, Timotej, so ženske, deklice posebej, ali lahko ženske tekmujejo z moškimi skupaj oziroma vi z ženskami? To je vse skupaj. Ni nobene razlike, da bi zdaj tekmovali samo ženske pa samo moški. Najboljši ste fantje ali je kakšna ženska tudi v konici kvalitete? Je polno ženske, ki so tako dobre. Na vrhu. Dobre, dobro nastopajo. Si tekmoval skupaj v ekipi že kdaj s kakšno punco? V ekipi, ja, v društvu, ampak takrat smo komi začeli, ne, pa smo vsi bili tako bolj slabi, a ne še tako dober. Drugač pa je pač naprimer ena punca, ki je tudi bila vzrok zaradi tega, ki sem prišel na bočo. Je pač moja kolegica Lara, ki je pa bila na Poljskem, pa je bila tudi državni prvak. Pa... Pri nas. Je pa tukaj iz Prekmurja doma, Lara? Ja. Aha, tudi. Lepo, da pohvališ še kolegice, kolege. Takole, če bi rezimirala, koliko ur na teden treniraš, Timotej? Koliko se posvečaš balinanju? Zdaj, odvisno to od pouka. Če pouk pač zelo dolg, ne, naprimer do 12. Pol si vzamem malo časa zase, da zberem spet ponovno moči, a ne? Pa pol od popodneva pa vse do večerje. Potem opraviš še tale svoj trening. Volje ti ne zmanjka? Si kdaj rekel, ah, zdaj pa se več ne bom s tem ukvarjal? To je bilo čisto na koncu, ker takrat nisem še dosegel teh svojih ciljev, ne, ki sem si jih zastavil, naprimer, da bi bil jaz zdaj na stopnički kakaki. Ne. Ampak se je pa zgodilo lansko leto na koncu sezone, ki sem že mislil, da sem pač za sezono zaključena, ne, da ne bo nobene stopničke. Pol pa sem rekel, daj da vidimo, kaj bo zdaj v ta zadnji igri, pa sem pač vse igre zmagal. Pa sem pristal na tretje mesto. Tudi vesel in začuden in pač emocij jih je bilo dosti. Ja. In to je tudi neka spodbuda, ne? Vse v športu so zmeraj vzponi in padci, to vsak športnik mora računati. Lepo je, ne? Če počasi rasteš, se vedno boljši, ne? So uspehi spodbuda. Ne? Ampak prišlo še bo, ne glede, da si evropski prvak, bo tudi kakšen padec, če prišel, na to moraš računati, Timotej, ne? Kakšno razočaranje v športu je pač tako, da si odvisen tudi veliko krat od sreče, pri vas morda od enega meta, kaj ne? Ne? Kako je z psiho na tekmovanju, se kaj roka zatrese, ko si tam blizu zmage, pa bi trebal tisti
bi rabil tisti odločilen met ali pa dva, pride tudi to, ne? Pride. Nekatere pa sem videl, da so pač tako bili čisto hlad, pač tisto tako, ne, čisto normalno, brez emocij pa... Brez vsega. Sploh nisi vedel, a je zdaj vesel, a je zdaj žalosten, a je jezen, nisi vedel. Tako, eni imajo tako dobro psiho. Tako da tole gre. Ti je žal, da ste mama od računalnika poslala na igrišče? Sploh ne. Tudi tukaj se družiš pri računalniku, so običajno sam pri teh elektronskih stvareh, tukaj pa se malo pogovarjate verjetno, tudi kdaj pa kdaj pohecate, kakopak, ne. Končuješ kateri, oziroma v katerem letniku si sedaj srednje šole? Sedaj sem v drugem letniku srednje šole, pač izobražujem se kot računalničar. No, tak da je že to tudi nekako del tebe, pa boš verjetno še imel priložnost. Nameravaš končati srednjo šolo, absolutno, ja. Potem pa se verjetno zaposliti, še morda kakšen študij? Mogoče, no. Zdaj, da bi to jaz rekel, definitivno je še predaleč. Še prezgodaj, imaš še, zdaj si v drugem letniku, še drugi, tretji, četrti letnik treba opraviti, ne. Program je isti kot v vseh drugih srednjih šolah, verjetno, ja, ne, zahteve, ne? Pač program je isto kot v vseh šolah, ampak se da tudi prilagoditi. Zdaj, na primer, če imaš kakve težave, ne, se lahko prilagodi. Predmeti, tuji jeziki tudi verjetno, ne, tudi to se morate... Imamo angliščino, ne, tako da, ja, pač večinoma za tujega jezika je angliščina. Ja, absolutno, tudi računalništvo zahteva znanje angliščine, ker so navodila in vse ostalo. Rekla sva nekaj morda v službo, takrat pa še kakšne druge ambicije imaš za prihodnost, seveda si še mlad, so razmerno mlad, ne. Pač moja najbolj željena ta želja je pa to, da bi enkrat nastopil, vsaj enkrat bi nastopil v paraolimpijskih igrah, ker me to že od takrat, ko sem spoznal Boču, me je to zelo pritegnilo te paraolimpijske igre. Tak da... Ja, spremljamo tudi mi, ne. Slovenci smo znani kot športni narod, tudi odlične imamo tekmovalce na paraolimpijskih igrah. Vedno se paraolimpijske igre dogajajo po rednih olimpijadah, navadno tudi v istem kraju, včasih je sprememba in to ti je želja. Ja, imaš čas še, ne, imaš čas, če boš pridno treniral, če boš ostal v reprezentanci, zagotovo. Potem, reči mi, v ligi, kjer tekmujete, je to cela Slovenija združena ali ste razdeljeni na vzhodni del države pa na zahodni del države? Ne, to je cela Slovenija združena. Ena liga samo ali imate prvo in drugo? Samo ena liga. Ja. Tako, ob koncih tedna nastopate v ligi? Te ligaške tekmovanja so pa pač soboto, vsako soboto. Zdaj bo se počasi začela spet nova sezona, tako da... Čez zimski čas tekmuje. Ja. Krasno. Tudi to zahteva energijo, nekam moraš potovati, nekam moraš iti, ne, moraš opraviti to in ti vzame kar predvsej prostega časa, ampak dejal si, ni ti žal, da si v tem športu, ne. Imaš kakšega vzornika? Ja, imam, to sta pač dva. Matjaž, a ne, pa še moj kolega tudi, s katerim treniram, da bi Blaž, ki je tudi zelo dober, bi pač bil kombinacija iz teh dveh vzornikov. No, lepo, popolno zahtevaš, se pravi, od vsakega bi vzel kakšen talent, kakšno stvar, ki te impresionira pri njem, ne. Drugače, mladi, glasba, kakši filmi, ja. Kaj obožuješ morda? Od glasbenikov, katere, kaj poslušaš, pa še to izvemo? Glasbo poslušam skoraj vseh vrst, razen pač klasične glasbe, to mi glih ni. Drugač pa večinoma pa poslušam bolj rock, pa ne, bolj tak heavy metal. Tudi? Ja. Tudi. Si ogledaš kakšen film rad? Kateri žan grozljiv, verjetno ne, ne? Ja, občasno, če je kakšna dobra, pol večinoma tako te akcijske filme, pa pol kakšne superjunake, pa to.
Seveda spremljaš tudi šport na televiziji, brško ne. Kateri športi te zanimajo tako kot gledalca? Nogomet, pol, košarka in... Športi žogo? Ja. Evropsko prvenstvo poteka sedaj v tem času, ko mi dva klepetava v klepetalnici, v odbojki, ne? Tako da tudi tam imamo, če ne veš, sedečo odbojko za hendikepirane, tudi to je zanimiv šport, ne? In seveda, Timotej, tukaj je pred nama, jaz bom kar vzel tole medaljo, to je tvoja, jo smem prijeti, ne? Ja, ja. To je zlata medalja, ki si prinesel z Brna, ni prava zlata, ne? Ne. Brško ne, ne. Ampak čudovita, lep spomin. Imaš doma kakšne police, vitrine za medalje? Imam police. Ja. Koliko je že veliko pokalov na njih? Do zdaj so samo dve medalje, tretja in ta prva, ne? Tretja in ta prva, to. Seveda tudi tukaj je priznanje župana občine Moravske Toplice za tvoj uspeh, spodbuda za naprej. Kaj ti dejal sem na začetku današnjega pogovora s tabo v klepetalnici, da je seveda to volja potrebna, absolutno. Veliko vztrajnosti, ne, potrpežljivosti in vere vase. Te ne izgubljaš, verjameš vase. Ja. No, tako je prav. Timotej Šoš, hvala za obisk, evropski prvak na mladinskih igrah invalidov v Brnu, prinaša zlato medaljo in če kaj, potem ti želim veliko, veliko uspeha tudi prihodnje, športnih uspehov, da uspeš, da prideš na paraolimpijske igre, morda se takrat ponovno snidemo, srečava, naravaviva kakšen pogovor, pa seveda, da tudi drugače v življenju uspeš, da prideš do zastavljenih ciljev. Drage gledalke in gledalci, v življenju je že tako, da izbiramo različne poti. Danes ste spoznali eno od tistih drugih poti, zgodbo o Timoteju Šošu, to da ne glede, katero pot izberemo, vedno vzamemo tudi delček drugega seboj. Mi smo danes vzeli delček Timoteja Šoša in ne povem, bodite tudi vi, tako kot mi, radi del tega nekoliko drugačnega sveta. Poslavljam se od vas iz oddaje Klepetalnica in do prihodnjič vse dobro.